Dobar večer in prijeten pozdrav vam želimo v tokratni oddaji Novice na ETV. Teden, ki je za nami, je minil v znamenju lepega pomladanskega vremena in še lepših dogodkov, vsaj za nekatere izmed nas. Eni so bili v zadnjih dneh za svoje dolgoletno delo nagrajeni, spet drugim je od zdaj naprej s pomočjo dobrih in dobrodelnih ljudi življenje vsaj nekoliko olajšano. Resnici na ljubo pa vsak izmed nas lahko v vsakem dnevu, kljub težavam, ki pestijo vsakega posameznika, najde ali pa naredi nekaj lepega zase ali pa za druge. V nocojšnji oddaji si med drugim lahko ogledate. Litijani so imeli tretjo redno sejo občinskega sveta. Stroški ogrevanja hrastniškega bazena se višajo. Podeljen je bil naslov za SAUC leta 2022. V sredo je na občini Litija potekala tretja redna seja tamkajšnjega občinskega sveta. Glavne točke dnevnega reda so bile odlok o proračunu občine Litija za leto 2023, drugo branje. Odlok o proračunu občine Litija za leto 2024, drugo branje in sklep o določitvi cen programov predšolske vzgoje v občini Litija. Poglejmo, kako jih je po končanem zasedanju komentiral župan Franci Rokavec. Ja, gledajte, jaz moram reči, da je ena specifika v litijskih vrtcih. Sicer je zelo dobro, da imamo po dolgih letih končno dovolj infrastrukture za sprejem vseh otrok predšolske vzgoje v občini Litija, v naše vrtce. Vendar imamo pa seveda drug problem, ker imamo veliko lokacij, se pravi manjših oddelkov, ki so sicer tudi z vidika same vzgoje zagotovo bolj primerni, ampak te manjše enote pa povzročajo seveda višje stroške in s tem seveda tudi vpliv na višjo ceno vrtcev. In ker je zagotovo zdaj, sta se zgodila vsaj dva takšna ključna elementa, na eni strani dvih plač v javnem sektorju, se pravi v vzgoji in izobraževanju, na drugi strani pa tudi dvih stroškov, materialnih stroškov, energentov in tako naprej, sta seveda dva ključna elementa povzročila bistveno višji izračun cene. Ta izračun je bil kar skoraj da mačka manj kot 13% povišanja. In iskali smo zelo rešitve, kako najdeti rešitve, da bi bil ta dvig nižji, ampak da ne bi povzročil vpliva na poslovanje vrtcev. In potem smo najdeli eno rešitev, ki smo jo sicer imeli možnost, da bi jo uvedli z letom 2025, ko bomo zmanjšali število, se pravi prostorov, katerih občina pa najema za uporabo predšolske vzgoje, da smo poiskali, ker so tako, bi rekel, kritične razmere tudi pri starših za, se pravi, povečanje stroškov, eno rešitev znotraj proračuna že v letošnjem in prihodnem letu, zato da gre občina nasprot in približno, da je to povišanje na mesto 12,7%, približno 11%. Poleg seveda tudi tistega dela, ki ga je že občina prevzela za prva dva meseca, kjer so bili višji stroški, pa to ni bremenilo cene vrtcev. Najbolj pomembna točki 16 točk dnevnega reda sta bila zagotovo točka 1 in 2, to je bil sprejemanje odlokov v proračunu tako za letošnjo kot prihodne leto. Mislim, da je zelo pomembno, da je bila odločitev soglasna vseh 23 svetnikov za sprejem proračuna, zagotovo tudi težka odločitev, vendar se mi zdi, da takšna enotnost pri tej odločitvi kaže na to, da smo znali vsi skupaj poiskati tiste najbolj ključne prioritete, ki so v tem trenutku nujne pri razvoju naše občine.
Javni zavod za kulturo, šport in mladino ter turizem Hrastnik se srečuje z enormnimi stroški za ogrevanje, predvsem zimskega bazena. Nastalo situacijo poskušajo rešiti na več načinov, vendar so z dolgotrajno pogodbo, ki je bila sklenjena pred leti, precej omejeni glede možnosti nižanja stroškov. O težavah, s katerimi se srečujejo, smo spregovorili z direktorjem zavoda Mihom Mirtom. Dogaja se to, da je družba Petrol, ki skrbi za daljinsko ogrevanje v občini Hrastnik, s prvim spremenila svoj cenik, kjer je pač podražala megavatno uro ogrevanja iz prejšnjih 65 evrov na skoraj 291 evrov. To pomeni faktor zvišanja za 4,5 kratnik, kar enostavno na primeru hrastniškega bazena pomeni, da grejo pač stroški samo ogrevanja iz 40.000 evrov na skoraj 100.000 evrov letno. Ja, dejstvo je, da tako, kar ste omenili, pač prva položnica, ki je prišla mesecu februarju, se pravi za porabljeno energijo, v mesecu januarju je samo za bazen znašala 11.800 evrov, na ravni celotnega krca so bili stroški nekaj čez 30.000 evrov in to je v primerjavi z 11 oziroma dobrimi 12.000, kolikor smo jih plačali v decembru, pač enostavno zelo huda ovira, ki jo bomo sami težko premostili. Tukaj je pač več scenarijev v igri, v prvi vrsti se trenutno pogovarjamo, se pravi, z samim operaterjem daljinskega ogrevanja, to je pač družba Petrol, ki je pač povečala ceno, potem pogovarjamo se z ministrstvi, ker pač mi smo kot javni zavod, ki skrbi za kulturo, šport, mladino in turizem, eni izmed redkih, ki smo izostali iz vseh oblik ali omejevanja cen ali pa pomoči strani države. Dejstvo je, da pač za gospodinstva in za osnovno šole je pač prišla omejitev, medtem ko za nas ta omejitev pač ne velja. Jaz bi tako rekel, trenutno delamo vse, kar je pač v naši moči. Omenil sem že, se pravi, vsa pogajanja, ki jih pač trenutno oziroma pogovore, ki jih vodimo. Hkrati smo že smo takoj že pristopili k načrtom varčevanja, se pravi, ki omejuje, se pravi, in temperaturo vode in ogrevanja, se pravi, da vidimo sami, kako lahko privrčujemo. Druga zadeva je seveda, da si pač želimo pač povečati obisk, ker je pač to bazen, ki ni samo lokalnega pomena, ampak širše regionalnega, se je praktično edini bazen take vrste v radiju približno 30 do 40 kilometrov in se res vsi trudimo maksimalno trenutno za to, da se pač ta črni scenarij, o katerem pač omenjate, ne bi zgodil. V sredo 22. februarja so v Hrastniku podelili naslov Zasavc leta 2022. Ker je koronski čas z vsemi svojimi omejitvami onemogočil izvedbo tradicionalne prireditve, so se organizatorji odločili, da bodo podelili tudi naslove Zasavc leta za pretekla 3 leta. Tako je za leto 2019 postal Zasavc leta magister Tomaž Berginc, direktor podjetja Eti Izlake. Leto 2020 je prineslo laskavi naslov Jožetu Kotarju, klarinetistu iz Trbovelj, ki je med drugi član Simfoničnega orkestra Slovenske filharmonije in dirigent Delavske godbe Trbovlje. Kot zadnji pa se je pridružil zagorski kolesar Primož Roglič. V pogovoru sta Tomaž Berginc in Jože Kotar nanizala nekaj dejstev, ki so ju zaznamovale na njunih poteh in ob koncu prejela zasluženo priznanje. Primož Roglič pa se zaradi priprav na tekmovalno sezono dogodka ni uspel udeležiti. V kulturnem programu je nastopil mešani pevski zbor Pro Savus, dogodek pa so svojo prisotnostjo počastili vsi trije zasavski župani – Marko Funkl, Zoran Poznič in Matjaž Švagan. Prisotna sta bila tudi poslanca v državnem zboru Teodor Uranič in Gašper Ovnik. Vrhunec večera pa je bila podelitev kandidatke oziroma predstavitev kandidatke in kandidatov za zasavca leta 2022. To so bili Nermin Bajramovič, osnovnošolski učitelj matematike in tehnike iz Hrastnika, ki je med drugim tudi občinski svetnik. Marjetka Bizjak, zdaj že nekdanja ravnateljica srednje tehniške in poklicne šole Trbovlje, ki je šolo preoblikovala v sodoben izobraževalni center. Poleg njih pa še najboljši slovenski in eden izmed najboljših svetovnih namizno tenisačev Darko Jorgič iz Hrastnika, ki ga je na odru zamenjala mama Smilja Jorgič, ter Vlado Poredoš, glasbenik in Ješkov nagrajenec iz Zagorja.
Slavnostna govornica doktorica Maša Jazbec zasavka leta 2018, ki je družbo delala robotka Eva in predsednik upravnega odbora Akademije zasavc leta, sta na koncu laskavi naziv zasavc leta 2022 podelila Vladu Poredošu, ki je za nas povedal. Vlada Poredoš, presenečenje? Zelo veliko, res. Mislim, presenečen sem isto, kot sem bil presenečen za Ježko nagrado. Nisem ti najm sanjal čakal. Isto tole. Je tudi prišlo kar takole. sem pa počaščen. Sem pa zelo počaščen. Prekmurec z zasavskim potnim listom ali zasavc s prekmurskim potnim listom. Odvisno, kje vzameš. Od kje vzameš, ne? Če prijem domov, rekel, kak, še znaš, kje prekmurski. Prijem sem, pa rekel, ti posluš, prav, ti nisi Poredoš, ampak si Poredoš, tih bod, ne? Za hec mora biti, ne? V glavnem, če ne bi bilo, mislim, to moram pa povedati, če ne bi bilo to, te knapošnje, pa sem pa kje tudi, ne bi bilo niti Orleka, ne, neč, v glavnem, oni so mi dali štof, da sem lahko zadeve delal, pač sem jih malo prekril po svoje in sem na to rudarsko dediščino zelo, zelo ponosen. Zasavščina izven Slovenije je verjetno težko razumljiva. Je, ampak jaz zmeraj v tem jeziku pojem, povemo recimo, zdaj, če smo zuna, ne? Mislim, mi smo dobesedno po celem svetu hodili, razno v Afriki nismo špili, drugače na vseh kontinentih. V angliščini smo pač povedali, kdo smo, kaj smo, odkje smo, kaj delamo oziroma v čem pojemo, ostalo pa po zasavski. Igrali ste tudi med zdomci iz Slovenije. Kako so pa oni sprejeli zasavsko narečje? Ja, večino velikih je prišlo, ki so iz zasavja doma, ne? In one ti so držali pol tempo nam, ne? Ostali so se malo gledali, sem pa kem, ampak razumeli so, ne? Ampak glavno vlogo so vodili tile, ki so izseljeni iz zasavja, ne? Tako da sem jih spoznal in pravzaprav vse posod, kje smo bili, so se nekšni zasavci vseeno najdeli. Vsem štirim prejemnikom pa so čestitali še dr. Jure Knez in Andrej Orožen, Andrej Božič, Simon Tanšek, Gašper Ovnik, vsi dozdajšnji zasavci leta, zaradi službenih obveznosti pa je manjkal Dušan Kastelic. Zasavska gospodarska zbornica je objavila razpis za inovacije Zasavja za leto 2023, s katerim že 27. leto zapored podeljuje priznanja najboljšim inovacijam. Inovacijski izziv in rdeča nit letošnjega razpisa poudarjata inovacije, ki naslavljajo energetsko krizo oziroma optimizacijo rabe energije, alternativne vire energije, ustvarjanje prihrankov in učinkovito krožno gospodarstvo s poudarkom na rabi energije. Več pa direktorica Tjaša Polc. Na razpis za najboljše inovacije Zasavja se lahko prijavijo praktično vsa podjetja, samostojni podjetniki, inovatorji, druge institucije, ki so kakorkoli v določenem obdobju razvili oziroma pripravili, bom rekla, inovacijo na različnih področjih. Razpis je že objavljen, rok za prijavo je 4. april in vsekakor vabimo vse zainteresirane, da oddajo prijavo oziroma vlogo in da se uvrstijo v izbor za najboljše inovacije Zasavja. Gospodarska zbornica Slovenije v vseh regijah po Sloveniji organizira kratke webinarje. Dva bosta na temo, kako pripraviti dobro prijavo za ta razpis. Tisti zaključniki bo pa v prvem tednu aprila oziroma po zaključenem postopku oziroma roku za oddajo. Pa bo na temo, kako pripraviti dober pitch oziroma kratko predstavitev svoje inovativne ideje. Res nas veseli, da smo v bistvu tista prva regijska zbornica, ki smo nekako, bom rekla, organizirano, strukturirano začeli znotraj gospodarske zbornice Slovenije pripravljati vse te javne razpise in sistematično spodbujati inovativnost in inoviranje v podjetjih, pa tudi širše, ker se nam zdi to zelo pomembno. Hkrati pa v zadnjih letih opažamo, da so inovacijske prijave najbolj uspešne ravno tiste, ki so sestavljene iz multidisciplinarnih timov oziroma interdisciplinarnih članov ekipe, ker ravno to dejansko je tista verjetno najboljša pot za pripravo
inovativne ideje. Zelo nas veseli tudi to, da so dejansko izbor za najboljše inovacije za Zasavje prepoznale, kot dobro prakso prepoznale tudi druge institucije, od naprimer Srednje tehniške šole Trbovlje, Delavskega doma Trbovlje, Varstveno delovnega centra Zagorje oziroma Zasavje. Res nas veseli, da prihaja do teh povezovanj med gospodarstvom, med institucijami, se pravi v javnem sektorju, ker je ravno to tisto gonilo enega razvojnega preboja naše regije. V Zagorju so z uradno predajo električnega skuterja olajšali vsak dan Leopoldu Bučevcu. Stanovalec naselja Selo bo imel z njim povsem drugačno življenje kot v preteklih letih. Zaradi vrste in stopnje svoje invalidnosti tako rekoč ni mogel iz hiše, razen v najnujnejših stvareh in opravkih, pa še to s spremstvom. Gledati svet le skozi okno si najbrž ne moremo niti predstavljati in tega si ne more predstavljati nihče, ki tega ni izkusil sam. Zato si je tudi težko predstavljati veselje ob takšnem darilu. Kakšni pa so občutki ob prejemu skuterja in kakšne želje za naprej? Ja, meni se je življenje spremenil za 100%. Jaz sem bil prej zelo osamljen in nikamor nisem mogel, ker sem bil skozi v hiši. In zdaj imam željo, da bi šel kam v trgovino sam in da si ogledam še bolj okolico, ki jo nisem do zdaj videl in ker se je veliko spremenilo v Zagorju. Rad bi se zahvalil vsem, ki so mi pomagali in neizmerno moram reči, da sem vesel in srečen. Na pomoč so mu priskočili na Zagorski fundaciji Svečka, kjer so s pomočjo donatorjev in prispevkov posameznikov zbrali 8000 evrov, kolikor stane ta skuter, ki bo Leopoldu Bučevcu na veliko olajšal in pravzaprav tudi spremenil življenje, ter vsak dan, poleg tega pa klančina, po kateri se bo lahko zapeljal tudi do stanovanja. Omenjena sredstva in še za zdaj neizkoriščeni preostanek so zbirali v lanskoletni ekološko-humanitarni akciji Manj svečk za manj grobov. Torej, tudi v letošnjem letu, že 14. leto zaporedoma, smo zbrali oziroma predali sredstva, ki smo jih zbrali v dobrodelni akciji Manj svečk za manj grobov. Prav danes smo v tem lepem sončnem dnevu tukaj v Zagorju zraven kot Redeščice lahko bili priča, ko se je gospod Bučevec zapeljal ob kot Redeščici naprej z novim skuterjem. Jaz se spomnim, pred nekaj meseci, ko mi je rekel, jaz skoraj ne verjamem, da boste vi uspeli tukaj denarja zbrati, mi je pa velika želja, da bi se uspel zapeljati dol do Evroparka in do vašega podjetja. Jaz moram reči, da sem navdušen nad temi ljudmi. Preko 70 različnih prostovoljcev je bilo v dnevih pred 1. novembrom, ki so pomagali zbirati ogromno različnih organizacij, od Rdečega križa, Karitasa, Skauto, tabornikov, podjetij, ki so darovali. Še posebej bi se tukaj zahvalil našim donatorjem, ki nas vsako leto spremljajo, to pa so občina Zagorje kot največji donator, komunala Zagorje, Rotari Zagorje Kum, tako da jaz sem navdušen nad tem, koliko ljudi pristop, kljub mogoče različnosti, ki jih imajo in to je en prikaz, da v Zagorju ta solidarnost še vedno je na zelo, zelo visokem mestu. Ljudje radi pomagajo, radi se udeležujejo tukaj. Čeprav gre, vemo, za tisti čas, ko so prazniki, ko so navadno ljudje z družino in radi preživijo na ta način, tako da me še dodatno veseli, ko vidim, da se tisti čas vzamejo in da so pripravljali iti na pokopališče, v dežju, v mražu, včasih tudi snegu in zbirati te prostovoljne prispevke. Nabralo se jih je preko, mislim, da okrog 16.000 evrov, 15.970, pa še nekaj iz SMS prispevko. Več kot polovico smo že razdelili, poleg tega skuterja za gospoda Bučevca še eno sobico za mlado deklico iz Rov. Nekaj sredstev je pa še ostalo, prav vsa bodo pa šla v dobrodelne namene, ki se bojo v naslednjih mesecih do 1. novembra ta sredstva tudi razdelila. Malo kdo ve, da je Zagorje pomagalo svojim kolegom iz bližine Krškega. V prometni nesreči je prišlo do popolne poškodbe njihove gasilske cisterne. Zato so se klicu na pomoč odzvali v Zagorju. Kako, smo povprašali Iva Potočnika, predsednika Gasilske zveze Zagorje. Ja, res je. Mi smo se odločili glede na
poziv z ministrstva za obrambo, kjer me je njihov sekretar kontaktiral in me prosil, če jim lahko na kakršenkoli način pomagamo. Po kratkem premisleku sem mu ponudil seveda eno opcijo. Glede na to, da mi smo pred parimi leti, dvemi, tremi leti kupili avtocisterno Tatro, seveda stara avtocisterna je ostala še v gasilskem domu, glede na to, da je bilo velika količina vode za prevoziti. Seveda v tem obdobju pa te avtocisterne nismo toliko uporabljali, seveda prostovoljno gasilsko društvo jo je imelo pač v uporabi, tako da je zadeva funkcionirala. Odšel sem do prostovoljnega gasilskega društva Zagorje mesto po njihovo mnenje in seveda oni so se družno odločili, da to avtocisterno lahko pogrešajo in s tem nič ne okrnijo njihovo, bom rekel, moč, to udarno moč, če lahko tako rečem. Ne gre se to za Krško, je pa eno od občin oziroma naselij, veliki kamen v občini Krško. Oni so imeli to prometno nesrečo, seveda oni so pa izredno, bom rekel, oddaljeni od samega centra oziroma od poklicnega jedra in oni iz poklicnega jedra rabijo približno 15 do 17 minut, da pridejo do kraja, bom rekel, do tega naselja. In seveda oni pa pravzaprav to cisterno izredno, izredno potrebujejo. Zato je bilo še toliko več, še bolj ta, bom rekel, potreba se je izkazala strani ministrstva. V Zagorskem Evroparku pa naj bi že pred časom zrasel sodoben regijski poligon, namenjen izobraževanju in usposabljanju. Vendar pa gradbena dela stojijo. Zakaj tako, nam je zaupal Ivo Potočnik. Ja, zgodilo se je precej, dogajale so se stvari, ki niso bile seveda nam oprit, seveda bila je korona, bila so povišanje cene gradbincev in seveda iz 450 tisoč evrov, ki je, bom rekel, bila investicija na samem začetku, je potem nastala na cirka 250 oziroma milijon evrov. Sedaj moram povedati, da zadeva je tik pred podpisom pogodbe, traja še drugi krog pogajanj, jaz mislim, da bo do konca meseca bo to zaključeno in v mesecu marcu bi morali biti podpisane pogodbe za pričetek del. Se pravi, dela potem lahko pričakujemo, pričetek del lahko pričakujemo v letošnjem letu? Jaz srčno upam, da bi to bilo že v prvi polovici tega leta, kajti iz ministrstva za obrambo so sredstva že namenili za to in čakajo na Gasilski zvezi Slovenije. To pa je vse, kar smo vam pripravili za tokratno informativno oddajo Novice na ETV. Zahvaljujemo se vam za pozornost in vas lepo pozdravljamo.